mislim, da zelo sem vesel, da sva se danes dobila in pregledala to, kar počnemo v tem registru wellnessa. Veliko smo imeli srečanj s tem procesom, tako da radi bi torej bili bolj definirani in bolj povezani s tem, kako bomo delali z blagovno znamko Root in pri sestavljanju tega registra in pri pridobivanju pacientov ali skupnosti za dobrobit tega registra. Všeč mi je uvod tule za registr wellnessa, kajti ena od stvari, ki bi jih radi dosegli na tem klicu, več stvari pravzaprav. Najprej bi radi razumeli število področij, ki jih opazujemo, in vse izkušnje z izdelki blagovne znamke Root, vse izkušnje, ki jih ima kdorkoli in zakaj jemljajo te izdelke. Radi bi ustvarili ozadje, to razumevanje in znanje, in tudi sledili bi radi temu procesu. Torej, kakšna je pot posamezniku, ki jemlje te izdelke, in da bomo razumeli boljše izide. Bomo se še lotili razumevanja registra, nato zatem pa vam bomo omogočili, da boste imeli kar najpodrobnejše informacije in da boste lahko sodelovali v tem podvigu, kajti mi smo to sestavili v sodelovanju z dr. Ramovo in Claytonom in želimo ustvariti tak super nabor podatkov. Torej, register. Vedno nas sprašujejo, kaj je ta register. RC je delal za ISNS in mi bomo uporabili to platformo za register, da bomo preverili podatke vseh izkušenj z Root izdelki. Slišali boste benchmark, portal pacientov, portal tega, kako združujemo vse te podatke in te informacije, ki jih zbiramo. Portal je le interaktivna spletna stran, ki pomaga vsem, da se naučimo o razlogih, zakaj jemljamo izdelke, zakaj jih jemljajo, in ankete, ki to spremljajo, ki res spremljajo in poročajo o rezultatih vsakega posameznega napredka. Mi na našem koncu pridobivamo, mi pridobivamo znanost, ki stoji za tem, zakaj ti izdelki delujejo. In mečemo torej mrežo, uporabil bom primer, 10.000 pacientov na primer. Imamo tisoče pacientov, ki jih preverjamo njihove izdelke kot uporabniki Root izdelkov. Če vzamemo prerez teh pacientov, bi radi sedaj razumeli, ali so to kardiovaskularni pacienti, ali so to nevrološki, dermatološki, revmatološki. To nam omogoča, da zberemo ogromno količino podatkov in jih damo v kategorije. Tiger vskoči. Ja, radi bi torej dobili osnovno stanje izkušenj vseh ljudi s temi izdelki in temu bi radi dodali še znanost. Tako da, če se pridružite temu registru, nam omogoča, da uporabimo vaše rezultate in vaše pričevanja in jih združimo z znanostjo, da lahko svetu in bolnišnicam pokažemo, da naši izdelki morda res pomagajo ljudem in da lahko tudi vi pomagate na tej poti nas, dr. Ramove, proti dobrobiti. In zato smo mi vključeni v to, kar se tiče ISNS in raziskovalne platforme, da združujemo te podatke. Partnerstvo z Benchmarkom, ki res žene to izkušnjo s portalom ali s to platformo, uporabimo tako, in da prilagodimo te podatke za vsakega posameznika, ki to uporablja. Torej, ko delamo na kateremkoli nivoju ali za zdravniki, uporabniki izdelkov, mi spremljamo napredek dobrobiti ob osnovni črti. Od prvega dne do, upajmo, do 90 ali kolikor pač dolga bo pot uporabnika, in kot je Tiger rekla, pridobivamo specifične znanstvene podatke, ki bodo pomagali pripraviti različne izdelke znotraj tega programa.
Torej, v register boste prišli po linku, ki ga bomo poslali, ali pa boste dobili link od svojega zdravnika ali drugega ambasadora skupnosti in boste kliknili na vabilo in boste vnesli svoj elektronski naslov in kontaktne podatke. Lahko tudi izberete svoj jezik. In kot smo rekli, pripravljene tega, Steiger že razvijama to, da bi to bilo kar najbolj učinkovito. Včasih to ni mogoče, ampak radi bi, konec koncev, boste imeli naše kontaktne podatke, naše informacije, ampak radi bi to naredili kar najbolj gladko in najbolj enostavno mogoče, da dobimo prve podatke v sistem. Tako je. Kako to deluje? Deluje tako, da naprošeni boste, da opravite anketo, ki bo označilo seveda vašo osnovno stanje, ker tam začnemo. Ko boste to zaključili, boste dobili graf z vašimi rezultati in to bo se primerjalo z lestvico 100 točk. In ko boste opravljali te terapije, vam bomo pošiljali različne povezave, mislim, da vsake 3 mesece. In bodo tam ista vprašanja, na katera ste prvič odgovarjali. Na koncu tega boste dobili graf, ki bo primerjal vas začetno stanje in z rezultati. Če so dobre ali slabi, potrebujemo oboje in boste lahko spremljali vašo dobrobit in to bo to lahko tudi delal tudi vaš zdravnik. Če želite tudi sami, mislim, da je to dobro orodje, da vidite, če izdelki za vas delujejo. To je super in mislim, da s časoma boste videli in treba razumeti dr. Ramova in Claytona, ko gledata razne terapevtska področja in rezultate, to bo izjemno dragocena informacija, saj še razvijamo protokole o uporabi izdelkov in toliko podatkov lahko pridobimo od tega, da lahko ko naredimo super spremembe ali prezentacije glede tega, kako Rutovi izdelki delujejo za vse v skupnosti. Tako je. Torej, proces registracije, ker vem, da je lahko naporen, lahko tudi prenesete aplikacijo, na voljo je na za Apple in Android naprave, mislim, da se imenuje Benchmark. Če nimate radi maila ali ga ne preverjate, lahko imate aplikacijo na telefonu in bo ta proces registracije opravila tam. Tam vnesete svoje podatke, ustvarite geslo. Prosim, zapomnite si geslo. Vem, da je kar zahteven proces, da dobimo novo geslo, ker je treba iti skozi glavno platformo. Tam se strinjate še s pogoji uporabe in dobite email preko obvestil, tako da če ne veste, od koga to dobivate, to boste dobili in boste kliknili tam in tam boste zaključili vaš postopek registracije. Če bi kdo potreboval pomoč pri tem procesu, bo vas ta YouTube povezava peljala neposredno na spletno stran platforme in tam je prikazan cel postopek registracije za zaključek vašega računa. Ja, to boste videli takoj, ko pridete v sistem, če torej vidite to, to bo vaša osnovna plošča na levi strani in če imate kakšne naloge ali ankete, morda je treba, da opravite osnovno, kjer bo pisalo, kjer sedaj piše ni nalog, no current tasks, tam pa boste videli vašo prvo anketo. Bi John še rad kaj dodal, preden gremo na prvo anketo? Ne, mislim, da je to vse. Torej, ko prvič pridete v nek krog, vidite to, vidite splošno anketo o zdravju, ki bo opravila osnovno anketo. Začela se bo z vašo glavno težavo, z diagnozo, kar je tukaj napisano. To so seveda izdelki za wellness. Če nimate osnovne diagnoze in bi radi jemali izdelke zaradi wellnessa, tam označite no complaint in začnete proces za wellness.
prosimo, da ko začnete imati izdelke, tudi če ste začeli pred enim letom, bi še vedno radi spremljali, kako vam gre. In pred in po začetkom je manj, tudi če ste začeli v root skupnosti. Če še niste začeli, tudi vsi so dobrodošli, odgovorite na osnovno vprašanje in tu vas bo vprašalo specifično, katere izdelke jemljete. Seveda, če jih jemljete vse, lahko vnesete vse. Spremljamo pa tudi druge prehranske dodatke, tako da če jemljete druge zadeve, bi radi, da tudi to vnesete. Prosimo vas, da poveste, kakšne doze jemljete, ampak katerekoli izdelke ste kliknili, vas bo vprašalo, kdaj ste začeli to jemati in koliko jemljete, da lahko to spremljamo in da vemo, če je treba to sprejeti, spremeniti čez 3 ali 6 mesecev. Tukaj so vsi ostali izdelki in vse ostali izdelki, ki niso rutovi, bi tudi za te radi vedeli. Tako da izpolnite še te informacije, radi pa bi tudi vedeli glede stranskih učinkov, to bi res radi vedeli, tako da če jih občutite, bomo tudi te pregledali za vse. In zgodovina zdravja, tudi to moramo vedeti, če jemljete kakšna zdravila, če imate diagnozo raka ali kakšno avtoimuno bolezen. Tukaj bo torej vaša zdravstvena zgodovina, ko kliknete na to, se pojavi majhen meni, kardiovaskularne, to so kapi, visok pritisk, gastrointestinalne, IBS, take stvari. Radi bi vedeli torej vašo zgodovino, anamnezo, sedaj pa bi bili veseli, če se nam pridružite. To je ena od prvih anket, ki jo boste izpolnjevali, zelo je osnovna, radi bile vedeli nekaj o vaši zgodovini in kako ste jemali izdelke in Tiger, mislim, da je to narejeno tako, je čisto enako kot čisto vse izkušnje od ljudi, tudi če jih jemljajo več kot eno leto, radi bile ustvarili nekakšno zavzetost, kaj ti podatki bodo tako pomembni in tako močni, ko jih začnete to zbirati in vse sestavljati. In v zadnjem slajdu, tudi ko si omenila razna bolezenska stanja, ni nam treba biti zelo specifični, ampak še vedno lahko, če pogledamo, vidimo, koliko pacijentov ima kardiovaskularne in prebavne. In mislim, da vsa skupnost in uporabniki izdelkov bodo videli, kako trudimo to ciljano ustvariti vrednost za vse od vas, tako da lahko ustvarjamo študije primerov in različne informacije in kako je uspeh teh terapevtskih kategorij ne samo koristen za vse, ki jemljajo izdelke, ampak tudi za te lahko ustvari tudi nekaj, da se še tega niso zavedali in jim bo to dragocena informacija in če to omogočimo, vse se vrti okrog znanosti in hvaležni smo Claytonu in dr. Ramovi, da sta se vzela čas in da sta vložila v to in da želita vlagati v svoje izdelke, da bosta razumela znanost glede uporabnikov svojih izdelkov in to loči root in root izdelke od drugih v tej panogi, torej jemljajo si čas, da znanstveno to preverijo in raziskujejo, kako lahko izboljšajo izdelke in izkušnje za uporabnike in to je ključno. Mi se trudimo, torej mi smo odprti za vsa vprašanja ali če so kakšne težave, ki jih imate pri razumevanju tega, če se vam zdi kaj zahtevno pri izpolnjevanju, vam lahko pri tem pomagamo, ampak ta sposobnost, da se vključimo in da ustvarimo izkušnjo za vse s temi izdelki in ti podatki so lahko zelo pomembni. To se zbira, ne bodo se jemali izolirano in gre za sodelovanje z benchmark lastnostmi in loteva. To gre v skladišče podatkov, kjer se to združi in kot vidite vprašanja, ki to spremljajo.
Ja imam tudi predstavitev celotnega procesa za vse ankete, ki jih boste izpolnjevali, če bi kdo rad imel teh, tudi z veseljem pošljem. Gre za proces korak po koraku, tako da če bo kaj čudno, nerazumljivo, vam z veseljem to tudi na klicu razložim. Povejte, jaz in John sva zelo odprta in zelo bi rada ljudi povabila v ta register in z veseljem bomo pomagala na kakršenkoli način. Hvala lepa. Tukaj so najni kontaktni podatki, najna elektronska pošta, lahko nama pošljete mail glede česarkoli, glede registra in z veseljem bova odgovorila na vse. Tiger, hvala lepa.